Po 3 letih projekta Efficiency danes stojimo pred enim od rezultatov tega projekta, ki je velik korak k prispevku trajnostne mobilnosti. Ko smo pred 3 leti začeli projekt Efficiency, si nismo niti predstavljali, da bo energetska kriza tako vplivala na naše vsakdanje življenje, kot se je sedaj to zgodilo. Se pravi, je bil projekt nekako predhodnik tega. Elektrifikacija prometa je danes v teku, predvsem javni potniški promet, se pravi promet avtobusov, pa je, bom rekel, še v povojih. Mestna občina Maribor je tako ena prvih mestnih občin, ki se je odločila za to in seveda zato treba imeti ustrezno infrastrukturo. Hitra elektropolnilnica, kateri smo priča tukaj pred nami, dejansko bo izkoriščala tisti vmesni čas postanka avtobusov za hitro polnjenje baterij. Javno podjetje Marprom je v okviru mestnega potniškega prometa v Mariboru pred nastankom korona krize letno prevozilo skoraj 4 milijone potnikov. V Marpromu se zavedamo razvoja tehnologij in prihodnost mestnega potniškega prometa vidimo v električnih vozilih. Prav zaradi tega smo za mestno občino Maribor že aktivno pristopili k elektrifikaciji našega voznega parka. Vloga Univerze v Mariboru v projektu Efficiency je bila razviti metodologijo za vpeljavo elektrifikacije v javnem potniškem prometu v Mariboru, nuditi pomoč pri testiranju hitre polnilnice in pa seveda tudi pripraviti strategijo elektrifikacije javnega potniškega prometa v Mariboru. Izbrana tehnologija omogoča hitro polnjenje na avtobusni postaji in na vzpenjači z močjo 150 kW in na avtobusni postaji z močjo 300 kW. Avtobus se napolni v 5 minutah z energijo 12 kWh. Na liniji številka 6 vozijo trenutno 4 avtobusi in letno prevozijo 290 tisoč kilometrov, porabijo 116 tisoč litrov fosilnih goriv in pridelajo pri tem 380 ton izpustov. Z elektrifikacijo linije 6, ki se bo investicija povrnila že po 8 letih in posledično z tem v bistvu na nek način tudi bistveno vplivala na zmanjšanje izpustov ogljikovega dioksida za 50%, prav tako se bo nični prašni delci sledi tudi v bistvu bistveno znižanje hrupa in pa stroškov vzdrževanja ter goriva. Polnilnici sta bili vzpostavljeni v okviru evropskega projekta Efficiency, ki ga sofinancira Evropska unija iz Evropskega sklada za regionalni razvoj v okviru projekta Interreg Srednja Evropa. V projektu sodeluje 12 partnerjev iz 7 evropskih držav s ciljem zmanjšati emisije toplogrednih plinov iz prometa in pa izboljšati infrastrukturo javnega potniškega prometa. Sama implementacija avtobusnih polnilnic je bila vzpostavljena s strani podjetja eProjekt, ki je bilo izbrano na javnem razpisu. V projektu je sodelovalo tudi podjetje ABB kot vodilni partner in pa tudi vodilni proizvajalec polnilnic za avtobuse na svetu. V kratkem bosta dobavljena tudi 2 električna avtobusa znamke Iveco E-Way, sta dolžine 12 metrov in bosta vozila na liniji številka 6. Sam projekt je tudi se ukvarjal s tem, kakšen tip baterije dejansko uporabiti na javnem potniškem prometu oziroma avtobusu. Raziskave, ki smo jih opravili, so nekako ugotovile, da je pot, se pravi nekje lažje baterije, ki se na obeh točkah, kjer imajo avtobusi izravnalnih čas, se lahko tudi napolni optimalna in upamo, da bodo tudi rezultati, ko bodo avtobusi dejansko, ki jih nabavljamo v letošnjem letu, to tudi dokazali. Gre za povezavo več različnih, se pravi, transportnih sistemov. Govorimo tako o avtobusnem in tudi o žičniški napravi, ki je tukaj pred nami oboje gnano na elektriko. V mestni občini Maribor si želimo tudi bodoče postaviti večje sončne elektrarne za potrebe pridobivanja električne energije mesta, se pravi zelene energije. Načrtujemo tudi izvedbo mobilnostnega vozlišča, tako da imamo veliko projektov glede trajnostne mobilnosti ta trenutek v teku, ki se jih tudi zelo veselimo. V naši družbi se želimo tudi v nadaljevanju v bistvu vključevati z posodabljanjem voznega parka in z električnimi vozili, saj le-ta neposredno vpliva na kakovost prevoza potnikov in tudi v bistvu zmanjšujejo negativne vplive na okolje. Prav zato sprejemamo in pritrjujemo e-mobilnosti kot najpomembnejši obliki javne urbane mobilnosti.